pozdravljeni, hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Ker sem bila prejšnje leto na svoji poti okrog sveta, sem, mislim, da nekje v Kaliforniji poslušala en krasen intervju, kjer so tudi uživo demonstrirali, pokazali EFT, tapkanje. Ne? In kakšne rezultate ima ta zadeva, sploh pa, kadar greš delati za preteklost, da se osvobodiš vsega, tako preprosto. No in potem, ko sem prišla domov, sem raziskovala naprej. In kar sem ugotovila je, da to izvajajo tudi v Sloveniji, kar nekaj jih je, potem pa smo mi spraševali vas, se pozanimali in ugotovili, da je Katja Lapkovski Kvas, ki je napredna v tej tehniki, v tem smislu, da res to obvlada na vseh možnih nivojih, smo ugotovili, da to ona počne. In ne samo to, da to počne, tudi uči druge in pa zelo pomembno svetuje, da je treba najprej popucati za nazaj. Danes pride na kavico, oziroma verjetno na čaj, pa čaj pa vodo s njim pripravila in pa tudi uživo bova demonstrirali tukaj vse to dogajanje. In zdaj le mora prideti, no? A? Evo, jo že slišim. Kar naprej, lepo pozdravljena, dobrodošla! Hip, hip, hurej! Wow! Evo ga, izvoli! Voda, hvala, čaj lepa, bo vredo. Čaj bo super, perfektno. Piješ kavo? Perfektno. Pijem, ampak bom zdaj kar na čaju. Aha, okay, vredo. Res me je navdušilo tapkanje. Sem rekla, čez lužo dejansko sem slišala, koliko je to res fajn zadeva in enemu zelo nejevernemu Tomažu, ki je bil tam zraven in je glih otroka dobil cel napet, dejansko sta par krogov naredila s tistim učiteljem in je bil, on je bil čisto supo, da to je dejansko to. In pa sem jaz nekaj sama malo probvala pa to in je res je bila razlika. Ja, fajn, res je zelo učinkovita metoda, ta EFT, in fino je tudi to, da ni niti treba, da človek verjame v to, kakšen pravi, kaj pa je zdaj to, nek vudu, nek, ja. A ne, kaj se pač tiče meridijanov, pretoka energije in tako naprej, ampak potem enkrat, ko proba, vidi rezultat in je skoraj vsak je precej navdušen. Ko je mene ena gospa enkrat videla, ko sem to potem zuni izvajala nekje, je rekla, ja, punca, rada se moraš imeti, ne se tepsi. Ja, ker dejansko zgleda, ne, čudno, ker stapkamo po pač teh akupunkturnih točkah, ja. Na obrazu, po trupu in po prstih. In predvsem moramo paziti, ja, kadar v javnosti tapkamo na te točke, včasih to malo čudno zgleda. Ne, se z nekom pogovarjaš, pa če te je malo takole, če potapkaš, to ni glih fajn. Ja, po moje si mislijo, ja, tam Ljubljana polje, ja, vojnik. Ja, tako, zgleda res hecen. Zgleda hecen, tudi ponovat najprej, ko predstavam EFT, ko pokažem točke, me malo takole še po stran gledajo, ne. Ampak pa slišim, da recimo reče, da v kakšnih stiskah, da to poskusijo in da takrat, ko je človek v stiski, mu je popolnoma vse eno, kaj drugi mislijo ali ga gledajo ali ne. Takrat bi živo žabo požrli. Tako, točno to. In bi pač in tapkajo in ker se s tem sprostijo, je to pač res krasna zadeva. Danes bomo tudi demonstrirali. Tako, tako. Ampak kar je bistveno, kaj me zanima, zakaj to deluje? Kako je možno, da to sploh deluje? Mislim, to je tuk simpel zadeva, to bi nas lahko v vrtcu bi nas lahko naučili. To lahko dela 5-letni otrok. Točno to in to bi bilo zelo, zelo priporočljivo, pravzaprav, da bi že otroci s tem začeli in tudi že začenjajo. Na srečo. EFT se zelo hitro širi in ravno pred kratkim sem z eno mamico govorila, ki je naučila hči tapkati pri 2 letih in pol. A ne? Wow. In hčerkica se je navdušila tapka po teh točkah in to je blazno dragoceno. Zakaj deluje? Narejenih je bilo veliko raziskav, to si lahko ljudje tudi pogledajo prek spleta, dobijo veliko informacij o tem, ne? Ampak če tako v grobom razložim, zakaj gre. Gre za to, da v bistvu pri EFT-ju mi upoštevamo, tako kot recimo pri akupunkturi, upoštevamo meridijane, to so poti, po katerih teče energija po našem telesu, in, ampak namesto, da uporabljamo igelce, tako kot
pač tisti, ki poznajo akupunkturo, tam pri akupunkturi zabada iglice po meridijanih, da to pretočno se energije vzpostavijo. Pri tapkanju se pa tapka po točkah, po končnih točkah meridijanov oziroma tam, kjer se meridian najbolj približa površini kože. Wow. In s tem v bistvu stimuliramo pretok in ga pač nekako uravnavamo pretok energije po telesu, odpravljamo motnje, obstoječe motnje v energijskem telesu in s tem negativna čustva. Namreč najpomembnejše spoznanje EFT-ja je, da je vsako negativno čustvo v bistvu posledica motnje v energijskem sistemu. In kako to vemo, recimo, kadar smo jezni, ja. To človek čuti, a ne? Ja. A ne, tako čutiš nekaj ali paš na košu ali pa ti kar, a ne, tudi rečemo, bom kar eksplodiral od jeze. Recimo, če te je strah, te kar stisne v prst na košu, a ne? To je motnja v energijskem sistemu. To je motnja. To je motnja, mi čutimo to. Kaj bi enega v žlici vode, ne? Ja, pa recimo ne zna spelati na zeleni, pa tako pora, ne? Ja. In to čutimo, ne, da čutimo v telesu. Ja, seveda, takrat bi... Ja, rdeče postanemo od jeze, a ne? Tako da, in takrat je pravi čas, da potapkamo. Takrat je pravi čas, da potapkamo. Tako. Lahko mi tapkamo za nazaj. Ker pač, ja. Recimo, jaz vem, so trenutki v mojem življenju, ki so bili zelo težki, a bi jih lahko zdaj odtapkala za nazaj. Ja. Ja. Res? Ja, res. Dragocenost EFT je prav to. Ne? Namreč uporablja se lahko za dve stvari. In to je meni prima. Ne? Torej, lahko se uporablja kot prva pomoč. To je to, kar so najprej omenili. Ne? Človeka nekaj zelo razjezi, se hoče v tistem trenutku umiriti, ja. Potapka po točkah, jeza se zmanjša ali pa še celo zgine. Isto z žalostjo, isto s strahom. Torej, v tistem trenutku se potapkamo in tisto negativno čustvo se pač sprosti. Ne? Ampak tak način tapkanja običajno ima kratkotrajne rezultate. A ne? Se pogosto zgodi, da potem se to čustvo v podobnih okoliščinah ponovno pojavi. Ne? Dobro. Zdaj pa ta drug način, a ne, je pa poglobljeno delo z EFT-jem. In kaj pa to pomeni? To pomeni, da v bistvu vzamemo te težave, ki jih imamo zdaj kot simptom, iščemo pa vzrok. Iščemo izvore teh čustev. To pa je... seganje nazaj v preteklost in čiščenje, bi rekla, preteklih recimo, zanim smo imeli na vikendu za dušo eno gospo, ki je bila naloga, najte nekaj, kar vam gre ful na živce. Ne? In je ena gospa najdla, meni gre tok na živce, če se kdo zlaže. A ne? In potem smo šli, tako malo smo meditirali in je prišla do tega, da enkrat, ki je bila, ne vem, deklica in je šla po svojega prijateljčka, dejansko ga je videla, da je doma, mama je pa lagala, da ga ni doma. Kljub temu, da ga je ona videla. In je ugotovila, da je tam vzrok dejansko nastal. In ona bi lahko šla na to tapkat? Ona bi šla lahko na to tapkat, zato ker... Ko mi pomislimo na ta dogodek, ko je ona pomislila na ta dogodek, je sigurno še čutila nek odziv telesa, a ne, na tist dogodek. To pomeni, kar rečemo, ja, ko pomislim na tisto, kar se je zgodil, ko pomislim na tisto laž takrat pred tolkimi leti, ne, me še vedno kar stisne v prsno kožo, me še vedno me kar, ne vem, zaboli ali pa kar me zvije malo v želodcu ali kakorkoli, vsak malo drugače reagira, a ne. To pomeni, da je da se takrat pojavlja pač ta energijska motnja, to negativno čustvo posledično, a ne? In zdaj odpravimo to s tapkanjem, ta odziv, ki je ostal nas, s tapkanjem odpravimo z željo, da ko pogledamo na ta dogodek, da rečemo, ja, je bilo. Pač je bilo, ampak kar je bilo, je bilo. Se ne odzovem več. Jaz na jo kar vabim tjale, da malce tudi demonstrirava. Ja. Kar sem jaz ugotovila, ko gledaš stvari za nazaj, je v bistvu tudi to, da nas včasih zaznamujejo ene zelo take butaste stvari. No? Ja. Mislim, ne vem, jaz vem, da mene je zelo prizadel in danes se spomnim takrat, ne, da mi mami ni čokoladota naredila takrat, ki sem jaz htela. Ja, ja, ja. In to sem jaz doživela takrat, ko ne vem kaj, v bistvu ni bilo nič. Ne? Danes tudi vem, da ni bilo nič, ampak majhne so stvari, ne, ki nas zaznamujejo v preteklosti. Tako, tako. Lahko so seveda velike, a ne, to rečemo travma z velikim T, ne, ali pa čist male, tako je, v bistvu, ko bi človek rekel, to je pa čist banalno, kaj se sploh sekeram, ampak to nič ne pomaga, da si mi takole prigovarjamo, pa sej pozab pa ne bo. Ne, s tem
ne odpravimo tistega negativnega občutka, ja. Ja. Ampak ga samo tlačimo takole v podzavest. Ti imaš v Ljubljani tudi delavnice, ne? Jaz sem v Ljubljani občasno delavnice, datumi in naslovi delavnic so na moji spletni strani. To morate pogledati na eno spletno stran, eftcatherine.com. Torej eftcatherine.com. To je res dobra investicija v sebe in svojo preteklost, sedanjost in prihodnost. Ne? Tako, tako. Ker to je v bistvu te delavnice so mišljene tako za, pač malo za predstavitev eftja, za skupno delo, še bolj pa potem in več delam pa individualno, tako ena na ena. Ja, jaz največ individualno delam. Wow, ja, se pravi, jaz imam še par stvari nerazrešenih in lahko mi dve to greva skupaj čez proces. Tako, tako in marsikdo čuti to potrebo, da gre sam skozi ta proces, ker to je zelo neko tako intimno delo, to so lahko take in drugačni dogodki iz preteklosti, katerih se želi človek rešiti in zato je pa individualno. To je mene pritegnila, ne, pri EFT, tist, ki greš lahko res v globine. Ker jaz sem ugotovila, ker delam sama in ker pridem do bolečinskega jedra ali pa blizu, takrat hočem zbežati stran od tega. Ja. In mi um dejansko opica mi začne delati, če si pa ti zraven. Tako, pa vodam. Pa mečkom vodam. Nič ne pametujem, samo vodam. Sam človek pa rešuje tiste težave. Samo poiščeva prave vprašanja, prave dogodke in pomagam skozi dogodek, a ne pri pravem tapkanju. Gremo skozi dogodek in se ustavljamo vsakič, ko začutimo nek odziv telesa na vsak trenutek v dogodku, odtapkamo. Super. In, greva zdaj pokazati. Greva zdaj pokazati. Bojo lahko gledalci to delali? Jaz bi prosila, da preizkusijo tapkanje, a ne, in bi se predlagala, da ni nujno ostati, lahko tudi sedijo, a ne, mogoče zdaj, ko stojiva, da se bolj vidi, kaj počnemo, drugač lahko stojijo, lahko ležijo, lahko sedijo, kakorkoli, a ne, ampak bi res predlagala, da zraven tapkajo, da začutijo, kaj se dogaja, a ne. Tapkajmo. Dobro. Jasmina, ta dogodek, katerega ste prej omenila, iz otroštva s tem čokolinom, a to še kakšen odziv, je še kakšen odziv na to, ali bi kakšnega drugega zbrala? Bom enega drugega zbrala. Dobro, dobro. In to je lahko, in to si recimo lahko vsak doma tudi izbere nek dogodek, na katerega se še čustveno odzove, nekaj mu je zoparano v zvezi s tem, pa mogoče za ta primer ni treba to, da je res nekaj grozen travmatičnega, a ne? Aha, ja, tako. Mislim, predvsem tem ljudem tam, ki gledajo, to predlagam, a ne? Torej, nek dogodek, kjer telo še prav nekaj ni v redu, malo me moti, a ne? Ok, imam. Lahko nek dogodek, tako, dobro. In zdaj, ko pomislite na ta dogodek, koliko je močen odziv od nič do deset? Mi imamo lestvico od nič do deset, deset pomeni odziv je blazno močen. Šest, dobro. Ja. Šest, sedem, bom rekel sedem. Dobro. Ja. Kje se pojavi ta odziv? Kje v telesu to začutimo? Tukaj le, bi rekli v prsnem košu. Ja. Okay. In kaj se pa zgodi v prsnem košu, ko pomislite na ta dogodek? Kakšen je ta odziv? Teža, pritisk. Teža, pritisk, tako. Tako, dobro. Teža od ozunje ali teža noter? Kada se na not se seda. Na not se seda, torej neka not, teža not, na not se seda, tako. In zakaj sprašujem, čim več, čim boljši je ta opis, tam hitrej gre motnja iz sistema. Ja. A ne? Tako. Torej imamo oceno, imamo dogodek, a bi mogoče lahko naslovila ta dogodek, nekaj čist kratkega, lahko je tudi samo ena besedica. Panika. Panika, dobro, panika. Ja. Pa je do te panike večkrat prišlo ali je to prav ta specifičen dogodek, ki je poimenovan panika? Zaradi različnih razlogov je prišlo do istega. Do istega, ampak do istega tega do dogodka. Do istega tega, dobro. Do istega tega feelinga in vse. Dobro, torej rečeva panika in se ve, panika, za kjer dogodek gre. Koliko ste bila pa stara takrat? 14. 14 let, dobro. Ja. To je, ponovati iščemo res dogodke, ki so v naši zgodnji mladosti. A ne? Ti so najbolj, to so najbolj trdni temelji, na katerih potem stojijo še ostale motnje. In kateri spucamo, potem najbolj šok postamo. Ja, v bistvu res. A ne? To, če na hitro lahko razložim, radi uporabimo metaforo mize. A ne? Miza je namreč ta neka neprijetnost, neka težava v sedanjem življenju, to je miza, podpirajo jo noge oziroma neke pač rečemo temelji in ti temelji so ti dogodki. In ko te temelje spucamo, se tudi miza sesuje. Zdaj pa tapkamo, čist zares. Torej, imamo dogodek panika, ki ga čutim tukaj le v prsnem košu in to zasedam. Ja. Ja, tako. Začnemo po karate točki, to je na strani dlani.
lahko uporabimo vse štiri prste in med tem, ko tapkamo po tej karate točki, izgovarjamo neko afirmacijo, ki je sestavljena iz dveh delov. Aha. Prvi del, in najbolj, da kar ponavljate za mano, ne? Ja. Prvi del je ta, čeprav čutim to težo v prstnem košu. Čeprav čutim to težo v prstnem košu. Ko pomislim na dogodek panika. Ko pomislim na dogodek panika. Se kljub temu sprejemam. Se kljub temu sprejemam. In se imam rada takšna, kakršna sem. In se imam rada takšna, kakršna sem. S tem nekako dovoljimo sistemu, da se bo s to težavo ukvarjal, da ne bomo čutili nekega odpora do tega, če še joj, mamo je nekaj narobe. Ja. Ne, ni. Imam težavo in se sprejemam. A pa je zdaj pomembno, ali je leva, ali je desna? Ni nič pomembno, lahko je po eni roki, lahko je po drugi roki, lahko bi v bistvu tudi takole tapkala, ne? A ne, ampak to pač ponovat šlok ne dela. Torej, na kjerikoli strani je dvojna točka. Ne? Okay. Torej, idemo še enkrat. Čeprav me začutim težo v prstnem košu. Čeprav začutim težo v prstnem košu. Ko pomislim na ta dogodek panika. Ko pomislim na ta dogodek panika. Se kljub temu sprejemam. Se kljub temu sprejemam. In se imam rada takšna, kakršna sem. In se imam rada takšna, kakršna sem. Tako. Včasih se to ponavlja, lahko to trikrat ponovimo, jaz običajno samo enkrat se je izkazalo, da je to dovolj. A ne? Zato gremo zdaj na naslednjo točko, ki je vrh glave. Vrh glave. Tako. Čutim dejansko tak baz. Da je mečken baz. Ja, kakšni ja. Blazno čutijo energijo. Kakšni ja. Malo manj, ampak to nič ne pomeni, dejansko, da ne bo delovali. Dejansko, kada mravlinci. Da so mravlinci. Ja. Se pravi, lepa, gremo... Vrh, tako, vrh glave, teža v prstnem košu. Teža v prstnem košu. Začetek obrvi. Aha. Tukaj le prv začetek, tako. Začetek obrvi lahko vzamemo dva prsta in tapkamo po tej točki. Teža v prstnem košu. Teža v prstnem košu. Ob očesu na kosti. Jaz imam očala malo takole dvignem. Aha. Tako. Teža v prstnem košu. Teža v prstnem košu. Pod očmi na kosti. Teža v prstnem košu. Teža v prstnem košu. Med nosom in zgornjo ustnico. Teža v prstnem košu. Teža v prstnem košu. Tako. Zdaj pa v tem nad brado, med usnico in brado, tukaj vmes, tako, teža v prstnem košu. Teža v prstnem košu. Ključnica, najlažje je, da vzamemo pest in kosti, lahko bi po vsaki strani, ampak najlažje je kar tako s pestjo po obeh kosteh potapkati. Teža v prstnem košu. In še pod pazduho, približno štiri prste od pazduhe dol, teža v prstnem košu. Teža v prstnem košu. In ta je spet dvojna točka, lahko bi tudi po obeh točkah tapkali. Tako. Zdaj pa globoko dih. Tako. In vse še enkrat ocenimo. Torej, če pomislite zdaj na ta dogodek panika, kaj se še zgodi v prstnem košu? A je še občutek teže enak? Se je kaj spremenil? Spremenil se je to, da zdaj čutim, da tle žari. Da žari. Tako, namesto tiste teže, zdaj to žarenje. Zdaj žari. Ja. Koliko je močno to žarenje? Če bi lahko ocenila 10, je blazno. Ne, tako. Nič pa sploh nič. Ampak to pozitivno žari. To je pozitivno. Aha, ja. Dobro, dobro. To je pozitivno. Pozitivno žari in ni tesnove, je tesno, mislim, uno je nula. Je nula. Super, super. Ja. Torej se je to odprl. A ne, torej na tak način, to je zdaj poenostavljen način tapkanja za dogodek, ne? Ko vzamemo dogodek kot neko celoto in tapkamo nanj. Včasih to pomaga, ne gre takoj na nič. Včasih pa, če ne gre, recimo, če komu od gledalcev se ni ta energija čist sprostila, ne? To samo pomeni, da je v dogodku lahko še kakšen aspekt, kakšen vidik. In tukaj ti individualno delaš. Ja. Tukaj individualno delam, z vsakim sem zelo natančna, gremo res od začetka dogodka do konca dogodka, vsak vidik predelamo, ker nočemo ničesar spustiti. Hvala, Katja, za pomoč. Hvala, Katja Lepkovski, napredna EFT trenerka, lahko to reče? Izvajalka. Izvajalka. Ja. Ok, odlično. Torej, eftcatherine.com, dejte si tole pogledati, sicer pa v Ljubljani. Kje pa? Kje? Prostore imam v centru Hortus Vita običajno, individualne, pa tudi ali v tistem prostoru ali pa v svojih prostorih. Odlično, najlepša hvala in EFT je fajn stvar. Probite. Zdaj, kamen kot kamen sam po sebi tudi nosi moč v sebi, tudi opisi so povsod napisani tega kamna, ne bom zdaj razlagala.